pravzaprav, jaz vem, kaj naj bi povedal še. Ne? Vse ste zelo lepo povedali o meni. Jaz sem preprost slikar, ne samo vran, ampak tudi drugih stvari. In za te vrane sem se pač posebej potrudil v tem smislu, da sem tekal za njimi po parkih in jih risal v Mejkonski cirko. In to je bil začetek te pesmarice. Ne? Vendar, glavna stvar je pri tem je Ernie Fritz, ne? In je bil občutek za vrane. Ne? In tega, zato to knjigo res priporočam, da jo odmerete. Pa še malo pogledajte slikce zraven.